Lep pozdrav vsem, še posebej pa staršem mladih tekmovalcev in tekmovalk, za katere smo danes pripravili nekaj informacij, za katere upamo, da vam bodo prišle prav pri spremljanju vašega otroka. In sicer se bomo pogovarjali o vlogi starša tekmovalca in tekmovalk. In začeli bi kar z prvo temo, ki je zelo pomembna, in to je, da kot starši poskušate razumeti svojega otroka. Tukaj mislimo predvsem na to, da se zavedamo, da so ključne stvari, katere nam pomagajo spoznati našega otroka, samozavest, torej stopnja samozavesti in pa tekmovalnosti, kateri dve sta zelo povezani med seboj. Pri otrocih, pri tekmovalcih je znano, da so le-ti med seboj drugačni in da stopnja samozavesti in tekmovalnosti ni enaka pri vseh. Kar pa je enako pri vseh, pa da je uspeh ključnega pomena in pa da ima vsak igralec svoja pričakovanja. Se pravi, ko govorimo o tekmovalnosti in samozavesti, ki sta zelo povezani med seboj, mislimo na to, da nekateri igralci imajo bolj že prirojeno tekmovalnost, nekateri pa manj. Tekmovalnost je tako kot tehnika, taktika, atletske spretnosti in pa mentalne oziroma intelektualne spretnosti, tudi to spretnost, ki se da razvijati. Tako je tudi s samozavestjo. Obe spretnosti se data razvijati in pomagali vam bomo ponuditi orodja, katera boste lahko tudi sami kot starši, s katerimi boste lahko tudi sami kot starši razvijali svoje otroke. Druga stvar, ki je zelo pomembna, je razumeti tekmovanje kot samo po sebi. Tekmovalnost, kot smo že omenili, je v naši krvi in je prirojena od rojstva. Zelo pomembno je, da vemo, da vsi otroci si želijo izkazati svojo tekmovalnost in če ne tekmujemo, potem nimamo možnosti za uspeh. Kar pa je pomembno pri razumevanju tekmovanja, pa je to, da se zavedamo, kaj so poglavitni dejavniki pri samih tekmovanjih. Poglavitni dejavniki pri samih, eden izmed poglavitnih stvari je strah, ki se pojavlja, ko pričnejo igralci hoditi na tekme. In pa drugi poglavitni dejavnik je, kakšno je to tekmovalno okolje, v katerem odrašča naš igralec. Se pravi, ko govorimo o tekmovalnem okolju, s tem mislimo, da poskušamo omogočiti našemu igralcu, tudi kot starši, da ima možnost tekmovati s sebi enakovrednimi, saj mu to omogoča možnost biti uspešen in pa zmagovati. Zelo pomembno je, da se vprašamo, kako pojmujemo uspeh. Se pravi, uspeh je pomembno, da znamo pojmovati na način, da ga otrok razume. Torej, tukaj mislim predvsem na to, da ne pojmujemo zmage kot uspeha, da ne pojmujemo samo dobre igre kot uspeha, ampak da pojmujemo uspeh to, da naš igralec na igrišču dokaže, da je napredoval, da je dosegel stopnjo določene neodvisnosti, da se kažejo na igrišču spretnosti, katere smo razvijali na treningu in tako naprej. Kako lahko ustvarimo boljše tekmovalno okolje? Boljše tekmovalno okolje kot starši lahko ustvarimo tako, da poslušamo našega otroka, našega igralca bolj, kaj želi, kakšna je njegova percepcija njegovega teniškega razvoja. Tukaj mislimo predvsem na to, da poslušamo našega igralca in tekmovalca, kaj si misli o turnirjih, na katerih nastopa, kaj si misli o igralcih, s katerimi igra, kako vidi svojo igro in tako naprej. In pa sem spada še pametna izbira turnirjev. Tudi starši ste vključeni v izbiro turnirjev skupaj z vašim trenerjem in
skupno planiranje in izbiranje je ključnega pomena. Kot smo že prej omenili, drugi poglavitni dejavnik je strah. In tukaj moramo razumeti, iz kje izvira strah pri igralcih. Strah pri igralcih izvira iz zaznavanja posledic, kaj se bo zgodilo, če igralci ne bodo nastopali uspešno ali zmagali. In ta strah največkrat spodbujamo mi, torej osebe, ki smo okoli njih, trenerji, starši, prijatelji. In tukaj je zelo pomembno, da mi kot te osebe ne poudarjamo zmage, ne poudarjamo dobre igre. Včasih si mislimo, da naredimo koristno stvar, če govorimo, ja, sej ni pomembna samo zmaga, pomembno je, da si dobro igral. Tudi to otrokom in tekmovalcem spodbuja strah. Se pravi, moramo biti pozorni na to, da tega ne poudarjamo. Seveda je pa to odvisno od vsakega igralca. Torej, pri enih igralcih je to bolj ključnega pomena, pri enih manj. Včasih je tudi, če je pri otroku res pravilna podpora staršev, trenerjev in pa prijateljev, se lahko še vedno pojavlja ta strah. Moramo se pa zavedati, da največ, kar lahko naredimo, je, da jih podpiramo v pravi smeri, saj je to edini način, da bodo lahko res na dolgoročno se razvijali uspešno in dosegli standarde znanja in pa določene cilje. Želimo vam čim več uspeha pri vašem tehniškem razvoju. Upamo, da smo vam pomagali s temi nasveti. Za vsa dodatna vprašanja in pa določene specifične primere nas pa lahko tudi kontaktirate. Vam bomo z veseljem pomagali. Želimo vam uspešen pričetek, predvsem individualne tehniške sezone in pa imejte se lepo.